Celi december je tukaj. In jaz sem Grega prosila, da se mi danes pridruži v kuhni, da bova nekaj dobrega spekla. Ena fajn torta, v bistvu kolač. To je Pavlova torta. Sestavine, ki jih bova potrebovala za tole krasnočko od torte. Imamo pa borovnice, maline, mango, ananas. Beljake, sladkor v prahu, navaden sladkor, ekstrakt vanilje. Tako. Vanilijev sladkor in gustin. Pa seveda granatno jabolko, limono in pa brezku. Dva pomagača bom imela, Gregata in pa Kenwoodov K-miks, da bo vse to zmiksil, da nama bo lajše delo, da nama ne bojo roke stran padle. Greva na delo. Gra. Krema je ratala več kot vrhunsko. Ja. Jaz sem šestilom, lepo prosim, narisala kroge in po teh robovih moram jaz zdaj tole, te beljake, nekak lično spraviti gor na tale rob. To so nevarna dela. Mislim, kaki, da... ampak se mi gre. Osnova za najino Pavlovo je narejena. Se točno vidi, da te dva lepa okrogla sta moja. Ampak vse štir bova pa dala zdaj v pečico, ne pečno, ampak sušit. Sušit, ja. Ja, za koliko časa, na koliko stopin? Najprej na 110 stopin za 10 minut. Ja. Pol pa na 90 stopin za 90 minut. Tako je, na tem času se bojo teli beljaki posušili. Je to kakšna posebna skuta. Pa še sladkor tudi, da ne boš pozabila notri dati. Prav v prahu. Tako. Pa vanilijev. Tako. Okay. Ker decembra ne štejemo kalorij. Ja. In ne šparamo sladkorje. Se je tudi novembra pa oktobra ne, pa decembra pa sploh ne. Tako. Še kaj? To je to. Zmešaj. Še malo svežine treba dati not. Dobar? Probe. Ne dober, super je. Ok, mava, beljaki so se nama posušili. Ja. Krema je pripravljena. Še ostalo sadje jaz narežem. Se pravi, bojo te najine Pavlove tortice zdaj narejene? Tako, tako. Zakaj si se pa odločil glih za te Pavlove tortice? Zaradi tega, ker se imenujejo po ruski balerini Ani Pavlovi. Vse, kar je rusko. Tako. In vse, kar je ruskega Gregata zanima. Seveda, in to je tudi povezava s plesom, ne? Ok. Tako. Bi rekla, da so nama tele Pavlove tortice ful dobro ratale in da če bi Ana Pavlova to videla, bi vse štir mazala. Ona ne sme jesti tortic, ker je na dieti. Hvala Bogu, da mi dva nisva. Pa vse oka pojeva. In vam želiva lep preostanek decembra, krasne praznike, imejte se radi, lep božič in... Srečno novo leto.